Miro Lilović, tudi pri Juretu Zdovcu ste član strokovnega štaba. S kakšnimi ambicijami stopate v to zgodbo Poljska 2009? Ambicije te reprezentance so zelo visoke, kot je povedal selektor. Naš cilj je osvojitev medalje. Mislim, da ni važna, se pravi, barva te medalje, važno, da dobimo. Cilji so zelo visoki, načrti ambiciozni. Vsi igralci so se udeležili, odzvali, se pravi, na teh pripravah. Mislim, da imamo leto zelo, zelo, zelo kvalitetno reprezentanco in mislim, da je ta reprezentanca tega tudi sposobna narediti in doseči. Kakšna pa je vaša funkcija v reprezentanci, zakaj ste zadolženi? Zadolžen sem predvsem, kar se tiče, se pravi, vse stvari, ki jih dela v normalno vsak pomočnik v ekipi, ne? Od pomoči na treningu, pri sestavi treninga, postavljanju sistema v napadu, v obrambi, pripravljanju na nasprotnika in tako naprej in tako naprej. Kako pa boste uskladili tole vaše delo v vrstah Geoplina Slovana, kjer ostajate trener članske ekipe? Pri Slovanu bomo letos več ali manj ostajajo isti igralci, se pravi te naši mlajši. V času moje odsotnosti bo treninge vodil Andrej in Grega, ki mu pomagal zraven. Toliko se pravi s kombinacijo s kondicijskim trenerjem in mislim, da tudi Andrej ima izkušnje tudi iz prejšnjih let, ne, in da tu ne bo nobenih težav. In v vsakem času, ko bom jaz imel prosti dan oziroma ko bomo v Ljubljani, bom se normalno še odreževal klubskih treningov in upravljal svoje normalne obveznosti.